Dame in gospodje, reporter Milan, sem ponovno na sledi resnice in ne boste nikoli uganili, koga danes ponovno gostimo po dolgem času. Namreč jesen je tukaj, ko narava daje širokogrudno plodove nam ljudem in ostalim živalim. In jesen je tudi čas, ko se iz poletnega spanja prebudijo škrati in zato danes tukaj gostimo našega dragega prijatelja. Z nami je škrat Bolfenk, ki je torej počival čez poletje. Letje in je zdaj zagotovo spočič. Krat Bolfenk, lepo zdrav. To pa res neka oganka, materna, razumeš? Kaj ti meni neke živali pa neki spočit? Kaj ti jaz pes? No, nisi ti, seveda ne to pes, torej škrat Bolfenk, ampak vi škrati spite čez poletje, ne? To je stara resnica. Spimo, spimo v normalnem okolju, mater, razumeš? Ne pa tu. Imam do te glupe ljudi, ko se toto poho razbrali za svoje trime. Pa kaj si ti nora, kaj sem se te, nič se nisem spočil, čist nič. Zmatran sem ko stara k***a, razumeš? Nič, nisem oke zatisno, nič nisem naredil. Daj, potekni mi ga malo. Kaj, ne škrat. Daj, no malo mi ga. Ne škrat, ne. No, pa gledaj, no malo. Pa tak mi daj. Škrat, daj mirno. Pa daj, no, ne, pa malo pa mi. Ne, pa pusti, ne. Pa potekni mi ga. Ne bom. Pa malo, kaj potekni mi ga, no. Te pa nisi ti na ženske. Meni je vseeno. Ja, ne, da, škrat povej, torej hodili so na pohore in so te motili, ne? Pa skoz hodijo, daj mi je, mate, razumeš, skoz, skoz! Ni mira, jaz sem si to življenjsko okolje zbral za sebe, pa znam, kaj ne hodijo na Urban, ne hodijo tja, ne si zberejo Melski hrib, zakaj toto pohore? Zdaj se mi zdi, začeli rovat, ružit, neke sedežnice, sem pa tja nič. Zdaj sezona prišla, ko stanjo pa gob, veš, kako je bilo? Mater milo, razumeš, če enkrat nem enega obil, prisežem ti, prisežem. Res. Resno, zakaj? Daj no, naj mi ga en potegne, malo mi, tak na glavo, ne, samo mi naj no malo. Daj no, pa malo škrat, mi naj glavo, no. Škrat. Pa daj p***o, no, glavo mi ne malo. Škrat ne, povej, torej hrup te je motil, ne, zdaj ko stanje nabira ljudje in gobe, ne. Pa kaj hrup, začela se je sezona, razumeš, tudi smrljivi lovci za gor navalili s tudi svojimi invalidnimi pesi, da mater v usta, razumeš, svinska. Tudi lovec, kaj mama skoz vojne, kaj smo tak in tak že hodil babo kausat, razumeš, je prišel gor z neko mlado jazbečarko. Psica tečna v tri p***e materne, razumeš, nič nimaš od nje. Ni baba, ni pes, te psica, razumeš, mi je letala po mojih rovih, zrušila sedežno, zrušila ono, neki radio, sem si naštimo vse, sem si mislil, p***a materna boš naletela, pa sem jo zvabil, pa sem rekel, prasica, sem brizaj, pa šla za mano, pa lepo v moj srep, slepi rov se not zagozla, pa sni rep dvignil, pa pune bombe zadi. Zaj lajaj, p***, materna, razumeš? Daj naj mi ga en potegne, malo. No, škrat. Pa en, pa on, to ti kaj, to ti slušalkami. Pa pusti mojega tegne. Daj ti slušalkami. No. Potegni mi ga, no malo, pa tak malo. Pa ni nobenega, da mi ga potegne. Kaj oni tu v obleki, daj mi ga on potegne. Bom mu predlagal potem, dobro? Pa daj, ne, daj mi ga potegne. Okej, dobro, škrat, poslušaj me. No, samo eno vprašanje. Kaj pa, ko kostanje nabirajo in gobe? Zdaj si o lovcih povedal dejansko. Ne me, prosim, spominjaj, ne me, spok spominjaj. Tudi svinski obiralci sadežov, razumeš, kaj si ti normalo? Na zadnje zdaj, ko so gobe pobirali, nisem upal iti srat, razumeš, p***. Srat, ne moram svoji lukni srat, se nima ventilacije, da bi se prezračilo smrdi, tako da, kot da so vsi pocrkali, no, grem vun, svitalo se, grem vun srat, normalno v prapro, tako vedno, gled, ena budala me dvigne gor, pogledam, tak je pir podne na okah, p***, materna, znaš, debele, nož vun, pa me začel rit pucat, sem ga tak v jajce vikno zrel, kaj je svija slepa, p***, se nisem goban, daj me dol. To je bila res, mislim, to pa je moralo boleti, ne, boleča izkušnja je bila to, ne. Pa to ne moraš veleči, ne može, pa na zadnje, to neke mednarodne menjave, imamo tu neke, to te prasce, ne, ostanejo tam v svojem Winsbrucku, kaj se to ti Avstrijci sploh narod niso. Zdaj, če jem prišel direkt na dvojo lukno, oko sem zatisnil po 762 urah, malo samo, začel sanjati, kak guzim neko svijo, razumeš, in se vuni der. Kom hier, grose maroni, kinder, kom hier, jaz pa vun srejo, kaj kinder, p***, mater, na j***i, Hitler, mater, mršu, p***. Ja, daj, naj mi ga en potegne. Ne, škrat. Pa daj, naj mi ga en potegne, zdaj, kot je rekla. Ne, to je bilo to, bomo Nikol predlagali več, nekomu, ne, plačeta, se še boš. Oni naj mi ga potegne. Ja, bomo šel predlagati, zdaj, dobro. Kaj pa babe ni, daj mi vlačo. So, bomo šla pa nem do konca, pazo bom, no, pazo bom. Ja, bo se, ja. To je bila še ena resnica, dame in gospodje, do naslednjič ne pozabite, resnica ni plenica, pa vendar marsikomu smrdi.